Stvari so postavljene na glavo. Ena sama pot je, da se to spremeni. Pred 25 leti, ko so me poslali na dob, se je začelo finale slovenske pomladi. In takrat smo se osamosvojili, nismo se pa osvobodili. Nismo se osvobodili laži, prevar, privilegijev. Nismo se osvobodili tega, da se stvari spreuračajo, da se belo prikazuje kot črno in obratno. Nismo se osvobodili laži. To je očitno težje, kot pa osamosvojitev in postavitev neke formalne države. To delo, dragi prijatelji, nas čaka.